In nemara bi bil to lahko primeren trenutek za vas vse, ki ste zaenkrat v našem forumu, lepo pozdravim. To je drugi seminar šolskega polja v tem študijskem letu. Prvega smo uspeli realizirati v hibridni obliki. Polovico nas je bilo v predavalnici, polovico na Zoomu, na internetu. Nekaj tednov je minilo in tokrat smo vsi na internetu. Tako da pravzaprav samo upam, da ne bomo prihodnič vsi na oblaku ali v oblaku. Ampak vseeno vas je lepo videti, pa čeprav samo vaše ime na črnem kvadratku, pomeni, da se naše druženje nadaljuje. Naj za začetek povem, da približno v teh dneh beležimo 20-letnico nastanka CEPS-a, Centra za študije edukacijske politike. Imeli smo nekaj idej, da to poskušamo nekoliko lepše obeležiti v eni od predavalnic na fakulteti, nemara s torto ali še čem drugem, ampak v danih razmerah se bomo morali zadovoljiti s to obliko. Naj vam tudi povem, da na začetku, preden predstavim oba današnja gosta in preidemo k temi, da današnje srečanje snemamo in bo na razpolago tudi kasneje na našem YouTube kanalu. Seveda, če se ne želite na tem posnetku videti, potem ostanite v svojem črnem kvadratku. Sicer pa vas je zelo lepo videti tiste, ki vas vidim v vaše nasmejane obraze. Ob tej tehnični notici, da snemamo, naj omenim še tole, da kasneje v diskusiji, če boste ali ko boste želeli kaj prispevati v našo razpravo, uporabite sisteme iz Zooma, ki jih že poznate, bodi si dvignete tisto rumeno roko, ki se pokaže na zaslonu, ali pa to napišite v čat. Z Leo bova pazla, kaj se dogaja in bova poskušala vsem, ki boste želeli spregovoriti, besedo tudi dati. Mikrofone med samim potekom seveda obdržite izključene, takrat, ko se pa želite priključiti z besedo, ne pozabite vključiti. Sicer nas bo Lea tudi glede tega opozarjala, če bomo kakšno takšno majhno napako tudi naredili. Po teh uvodnih tehničnih besedah najprej idem k temi, s katero se bomo danes ukvarjali. Patriotizem. Patriotizem in edukacija. Patriotizem je nenazadnje pojem, ki je splošnejši, ki se ne tiče samo izobraževalnega sistema. Lea, a nam lahko pokažete naslovnico? In seveda tu vidimo, da gre za Handbook of Patriotism, ne gre za neposredno vprašanje patriotizma in edukacije. Toda ta pojem sam dovolj dobro poznamo iz različnih kontekstov. Tako kot pravi urednik tega zbornika, ki je danes z nami, dr. Sardoč, je to koncept, ki je obremenjen z znatno ambivalenco. Tako zgodovinsko kot konceptualno. In danes bi morda lahko k temu dodali, na današnji točki zgodovine, se je ta ambivalenca morda še povečala ob tem, ko prihaja v ospredje pojem populizma. O tem morda kasneje kaj več. Tisto, kar nas v tej današnji razpravi posebej zanima, pa seveda je razmerje med pojmom patriotizma na eni strani in edukacijskega sistema v celoti na drugi strani. Šola je, odkar pač pojem patriotizma obstaja, verjetno kmalu od francoske revolucije naprej, je šola morala igrati vlogo
inštitucije, ki vzgaja na tem področju, ki vzgaja za patriotizem. Ampak tu seveda se je zelo hitro odprlo in se do danes odpira. In naj spomnim, da se je v 30-ih letih samostojne Slovenije to vprašanje nekajkrat na zelo vroč način odprlo. Vprašanje, kaj pravzaprav s tem razumemo? Ali pričakujemo, da bo šola vzbujala, spodbujala in vzgajala za ljubezen do domovine? Ali naj bi nemara izobraževala za kritično državljanstvo? Kako naj gleda na razmerje patriotizma in kozmopolitanizma? In tako dalje in tako naprej. V tej točki seveda mi je v posebej veliko veselje, da se nam je pridružil tudi kolega Kodelja, ki je slovenski avtor v tej enciklopediji, ki je prispeval poglavje natančno na to topiko, ki nas tukaj zanima. Skratka, z veseljem pozdravljam tako dr. Sardoča kot dr. Kodeljo, ki nam bosta dr. Sardoč predstavil zbornik oziroma enciklopedijo kot celoto, dr. Kodelja pa bo nekoliko bolj poglobljeno sprožil tista vprašanja, ki nas v okviru tega našega seminarja najbolj zanimajo, to se pravi o razmerju med patriotizmom, šolo, šolanjem, izobraževanjem, vzgojo in tako naprej. Dovolj sem govoril, jaz bi kar poprosil kolega Mitjo Sardoča z Pedagoškega inštituta, da prevzame besedo in nas čim bolj temeljito seznani s tem, kaj je kot urednik te Springerjeve monografije hotel narediti. Prosim. Ja, najlepša hvala, se slišimo. Najlepša hvala za to povabilo, dr. Zgagi, na zadnji pedagoški fakulteti, centru CEPS, za to, da lahko v tem krogu predstavim torej publikacijo, ki je išla pred kratkim, avgusta letos, to se pravi, Lea je prej pokazala sliko, ne, jaz ponujam še tridimenzionalno različico tega handbooka, ne, to se pravi handbook o patriotizmu. Ne, to je nekaj kar takega, kar založba od urednika pričakuje. Ne. To se pravi nič manj kot 50 plus poglavij ali pa 1000 strani. To se pravi, to je, ne, to, ne, to se pravi, gre za to, za handbook, ki je šel v zbirki založbe Springer, Major Reference Work. In to se pravi, zbirka Major Reference Work ima neko pričakovanje, da se v vsakem od teh handbookov izda vsaj 50 poglavij ali pa 1000 strani. To se pravi tisto, kar prej dosežeš. To se pravi, Major Reference Work pri Springerju, to je nek založniški program, enciklopediji, slovarje in ostalih referenčnih publikacij, med katerimi so tudi handbooki. Cenovna politika tistega od vas, ki to zanima, je precej presenetljiva. Če gremo čisto k nekim tehničnim podatkom za začetek, je na nek način neizprosna. Če bi koga zanimalo, naj si pogleda na Amazonu ali pa na kateremkoli drugih teh prodajnih portalov, grejo cene v več 100 evrov, dolarjev ali funtov. To se pravi, tukaj gre. Je neizprosno. Zakaj? Zato, to se pravi, če sem se kot urednik s tem srečal na začetku, zato, ker na nek način njihova ciljna publika so fakultete knjižnic, inštitutov. Mi na nek način na običajni smrtniki pridemo na vrsto šele po kakšnem letu ali dveh, ko je na voljo tudi paperback različica, ki je potem na nek način cenovno nam bolj prijazna in blizu. To se pravi, handbook, sama narava publikacije je precej specifična, podobno kot enciklopedija, to se pravi nek terciarni tip pisanja, to se pravi, kjer je avtor kot tak ni v ospredju, vsaj neposredno, gre za to, da se predstavi nek problem, gre za to, da se predstavi nek koncept, gre za to, da se predstavi neka problematika. Tako da tukaj je tega, torej stil pisanja, tako za enciklopedijo, kot za handbook, kot za companion in podobne stvari, pušča avtorjem vsaj na videz malo svobode. To se pravi, lahko avtor lahko potem pride do tega, kako neko zadevo predstavi, lahko svoj
glas vključi noter. V handbooku, kot sem rekel, je 52 poglavi in poleg čisto klasičnih, kot bomo videli kasneje, je noter tudi nekaj tem, ki jih na nek način vsaj do zdaj nismo obešali na nek velik zvon. To se pravi, s patriotizmom niso bile neposredno ali pa v ospredju. To se pravi, tukaj je po moje handbook dosegu cilj in jaz kot urednik, moj namen, dr. Zgaga je izpostavil tudi to, to se pravi namen urednika, na nek način osvetliti oziroma izpostaviti teme, ki so poleg tega klasičnega nabora tem, imajo nek potencial, da stopijo v ospredje. In jaz mislim, da tako kot je bilo izpostavljeno, problematika populizma, tukaj je dr. Nenad Miščević iz Maribora prispeval poglavje o patriotizmu in populizmu. Tako da tukaj je, to se pravi, to je ena od tem, ki je aktualna in tudi temu sem potem na nek način želel dati prostor. Zakaj handbook o patriotizmu? Vprašanje zveni retorično, pa ni samo to. Prvi in osnovni namen je bil ta, da se ponudi nek zaokrožen pregled na to problematiko. Tako kot enciklopedija ima tudi handbook ta osnovni namen, da ponudi kar se da celovito predstavitev neke ideje, nekega koncepta, nekega polja. To se pravi teoretično in politično gre za kompleksen, da ne rečemo eksploziven pojem. Pri nas v Sloveniji se s tem vedno znova srečamo, ne nazadnje, tudi pred kratkim z neko inicijativo na Ministrstvu za kulturo. To se pravi, so te teme, ki so, so te teme, ki pridejo v ospredju in se tudi zato tej problematiki pogosto izogibamo. Jaz imam to srečo, da imam za sodelavce na Pedagoškem inštitutu, med ostalim tudi dr. Trajner, dr. Kodeljo, ki s temi stvarmi nikoli niso imeli problem o njih razpravljati. Marsikje drugje, ne nazadnje, tudi veliko napisali o tej temi. Tako da tukaj na nek način je bil eden od vzgibov za ta handbook, da se opogumiš in rečeš, mogoče pa smiselno temu dati prostor tudi to. To se pa je neko delovno okolje, s katerega izhajam. Drugi vzgib, zakaj handbook na neko tako temo, je ta, da se na nek način preseže nek avtopilot. To se pravi, kritiki in zagovorniki včasih grejo neko svojo smer, kritike patriotizma, patriotizem kot posebne začutišče podlažev, to se pravi neka taka floskula in drugi zagovorniki z nekim sloganom brezpogojnega patriotizma, to se pravi po angleško my country right or wrong in nič več in nič manj kot to. Tako da jaz mislim, da je in s tem smo tako avtori kot potem založba in ne nazadnje jaz kot urednik smo poskušali pokazati, da zadeva se že precej onkraj tega. Da se pa s patriotizmom, da ga vržemo v koš, zaradi vseh zlorab, ki se mu dogajajo, ali pa da ga vržemo v koš iz drugega razloga, da rečemo ja, to gre za nekaj, gre za nekaj spolitiziranega. Drugi, oziroma eden od naslednjih vzgibov, zakaj neka taka publikacija je ta, da pač prihajamo iz Slovenije, kjer so razprave o patriotizmu, kaj lahko rečemo, predvidljive, če tvegam, dolgočasne. To se pravi, pri nas v Sloveniji se najpogosteje oziroma najdlje, kar marsikdaj, to se pravi, veliko izjem, ampak ne gre za neko ljubezen do domovine, prej bi rekel, da gre za nek ljubezenski trikotnik, nekih osebnih in političnih interesov ter vzgibov, ki patriotizem v prvi vrsti instrumentalizirajo. Tako da tukaj se v Sloveniji, pa ne samo v Sloveniji, ta zadeva na nek način zvede na to, da je patriotizem instrument nečesa drugega, nekih osebnih političnih interesov. Naslednji motivacijski dejavnik, ki me na nek način spodbudu in opogumu k temu je, to se pravi sama teoretična razprava o patriotizmu širše, nasploh, v mednarodnem prostoru. Ta zadeva je spet zelo specifična. Tam od 90-ih let dalje
je razprava o patriotizmu postavimo v nek okvir, ne, ki ga Martin Nussbaum v svojem zborniku For Love of Country na nek način zanimivo postavi. Ne. To se pravi patriotizem in kozmopolitstvo. Tudi to je dr. Zgaga prej izpostavil. In na nek način v veliki meri razprava teče v to smer. Ne. To se pravi neka patriotska pristranskost, ne, in na drugi strani kozmopolitstvo. Ne. Ob istem času imamo tudi to srečo, da so neka velika imena politične filozofije od in politične teorije od Habermasa, Mauricija Virolija, Williama Galstona, Stephena Masila in drugih, ne, na nek način patriotizem vzamejo za vso njegovo prtljago in se ga lotijo. Ne? To se pravi v nekem pozitivnem smislu, v nekem zagovarju nekega pravičnega patriotizma, nekega ustavnega patriotizma v primeru Habermasa, ne? Nekega republikanskega patriotizma v primeru Virolija, ne? Na nek način. Ne? Tako da tukaj vidimo, ne? Da je razprava ta. Ne? Kajti patriotizem je tam do začet nekje do padca, ne, zelo posplošeno, do padca Berlinskega zidu precej neka marginalna tema. Ne? Vsaj v teoriji mu ni posvečeno veliko prostora. Za razliko od njegovega zlobnega dvojčka nacionalizma, ne, je patriotizem precej bolj na stranskem tiru. Ne? Tako da je toliko o tem, to se pravi te motivacijski dejavniki, od razprav v Sloveniji do razprav v tujini, do nekega pomankanja, neke referenčne publikacije za to temo. Tako da, to je čisto vsebinsko. Kaj pa organizacijsko in založniško? George Orwell je nekoč rekel, da je v svojem eseju Zakaj pišem, da je pisanje knjige grozljiv in izčrpavajoč boj, kot dolg dvoboj z neko težko boleznjo. Če pogledate tak handbook, boste rekli, da je tudi uredniško delo nekaj podobnega temu, kot je rekel Orwell, Zakaj pišem, da gre za nek boj z neko boleznjo. Tako da, mogoče najboljše neko vodilo, ki sem si ga jaz izbral, je bilo to, ne, Winston Churchill je nekoč rekel, ne, če greste skozi pekel, kar nadaljujte. Ne, in da, lahko si predstavljate, da pri uredniškem delu z 50 plus poglavji je delo včasih podobno temu. Ne. Pojavijo se namreč v tem času različni simptomi ter ostale inhibicije v stilu pisateljskega uredniškega krča, ne, ki so nek zvesti spremljevalec tega dela. Ne, kajti ta publikacija je nastajala od ideje do tega, da je prišla iz tiskarne točno 5 let. Torej leta 2015 poleti pridem jaz tam na nekem sprehodu na idejo, da kaj pa če bi probali narediti nek handbook o patriotizmu. In ta zadeva je trajala pol izšla avgusta 2020. Tako da tukaj in jaz sem se ob tem uredniškem delu in po moje to zanimiva izkušnja tudi za vse ostale soočil s tremi osnovnimi problemi, ki bi jih želel deliti z vami. Prvi je, če rečemo temu problem novačenja. Drugi je problem koordiniranja. In tretji je problem zaporedja oziroma vrstnega reda. Problem novačenja, če temu tako rečemo, je v prvi vrsti povezan z identifikacijo tem in avtorjev. To se pravi, katere teme bi želel vključiti noter, pričakovanje uredništva, urednikov založbe 50 plus poglavi in avtorjev. Na koncu pristane skozi, da se bližamo temu novoletnemu času, z nekim seznamom novoletnih želja. To se pravi in na koncu imaš pa potem kazalo. Tako da tukaj gre pol uredniško gledano za nek razkorak med seznamom želja in kazalom. Na srečo moram povedati, da je v tem primeru bil ta razkorak precej zanemarljiv. Velika večina avtorjev je rekla ja, seveda. Drugi problem je problem koordiniranja. Lahko si predstavljate, da če pristaneš z 52 poglavji na koncu, v nekem trenutku komuniciraš z zagotovo več kot 100 avtorji. To se pravi potencialnimi avtorji. Nekdo bo rekel ja, nekdo bo rekel ne. Ne. Imam vsaj 4 primere. Nekateri rečejo lahko in bodo. Tako da
ta je najboljši. Ne? Drugi ne morejo in se ne pustijo prepričati. Ne? To, ne, to ni v redu. Ne? Tretji je, ne, tukaj se zadeva pa zakomplicira. Nekateri bi, pa ne morejo. Ne? To je ponavadi v našem, ne, akademsko-raziskovalnem poslu najpogostejši odgovor. Ne? Bi, ampak ne, deadline, ne? Jaz sem imel 4 leta časa, ne, skoraj 5, ne, odkar sem potem začel pisati, ne? Tako da tukaj je bilo malo bolj enostavno. In četrti pravijo, ne, da ne morejo, pa si želijo. Ne? Tako da, ne, tukaj ne, moraš potem kot urednik uporabiti ne, različne prijeme, ne, kako prepričati tiste, kjer meniš, da je neka senca dvoma, ne, da njegov odgovor ni bil ravno najbolj prepričljiv, ne, da reče, da ne more. Ne. Tako da tukaj potem in se je zelo pogosto zgodilo, da sem potem uspel prepričati avtorja ali pa avtorico, da so poglavje lahko na koncu pripravili. No. Tako da in tretji problem je na nek način povezan, na, kaj bi rekel, na, kot pri vsakem delu recimo nekega zbornika tematske številke ali pa ne nazadnje glasbenikov, na, kako zadevo sestaviti v celoto. Na, tako kot ploščo, na, katere komade dati na stran A pa na stran B, na, če govorimo o LP-ju, na, da je enako tukaj. Na, kako, katere poglavje, s čim začeti, s čim končati, na, kje ne bi bil nek vrhunec. Katera poglavja dati tematsko skupaj. Ne? Tako da tukaj je ta problem vrstnega reda. Ne? Tako da z vsem tem in marsičem drugim ne? Se potem srečaš pri uredniškem delu s tem. No? Tako da, ne? Avtorji, če se na nek način zdaj vrnem k vsebini, avtorji samega handbooka so avtorji, jih je veliko. Ne? Med njimi so poleg ne, poleg Zdenka, poleg Nenada Miščeviča, poleg kolegice Ksenije Vidmar iz filozofske fakultete, ne, imamo Richarda Ernestna, ne, to se pravi, če se ne motim, z UCLA, Steven Nathanson, ki je, če se ne motim, napisal dejansko prvi knjigo o patriotizmu. Ne, vsaj tako piše na Stanford Encyclopedia of Philosophy, ne, da je on, da, če se ne motim, avtor prve ne, monografije o patriotizmu, Richard Dagger, Mary Dietz, John Kleinick, Nils Holtug, Margaret Gilbert, tako da to so avtori in 40 plus ostalih. Teme, ki jih imamo, so, če gledamo standardne teme povezane s patriotizmom, patriotizem in pogum, patriotizem in nacionalizem, nacionalna pristranskost, ustavni patriotizem, kozmopolitski patriotizem, liberalni, kritični patriotizem, zmerni patriotizem, državljansko prijateljstvo, patriotizem in nacionalna varnost, zvestoba, patriotizem in nasilje, patriotizem in politika. Na, to je zelo na osko, katere so te standardne teme. So pa tudi teme, na, in s tem bi na nek način počasi tudi končal, svoje predstavitev, ki so bile dovolj zanimive, da se jih je vključilo v notor in mislim, da ima tukaj pol, ne, da je, tako kot rečejo temu založniki, shelf life, ne, to se pravi življenje na polici, ne, da je življenjska doba knjige daljša, kot bi bila, sicer bila, je, so teme, ne, neke izpostavljene ali pa teme, ki imajo nek potencial tudi za prihodnost, je patriotizem in populizem, patriotizem in migracije, zanimivo, patriotizem in davki, a, to se pravi, ekonomisti gledajo tudi to zadeva, patriotizem in ekonomija, ne, ekonomski patriotizem in novinarstvo, ne, kaj je danes tudi v Sloveniji aktualna zadeva, verjeli ali ne, patriotizem in revščina, ne, to se pravi, primer Združenih držav in Amerike, patriotizem in federalizem, ne, recimo primer, če pogledamo ZDA, če pogledamo Kanado, če pogledamo Belgijo, če pogledamo Nemčijo, če pogledamo bivšo Jugoslavijo, ne, kjer imamo to zadevo prisotno, gre tukaj za državo z neko federalno ureditvijo. A, tako da tukaj a, vidimo, a, da je tudi patriotizem in federalizem neka tema, na katero bi malo kdo pomislil. A, tako da in ne nazadnje, a, in s tem bi počasi tudi predal besedo nazaj dr. Zgagi in potem Zdenku, a, patriotizem in edukacija. A, to se pravi, to je ena od poglavij. To je zelo na kratko predstavitev tega, kar tega, če sem se lotil in kar je letos konec poletja tudi šlo. Najlepša hvala. Hvala lepa, Mitja. Tako za pogled v tistih
5 kg papirja, kakor tudi za vpogled v trpljenje, ki ga mora en urednik dati skozi pri pripravi tako obsežnega posla. Verjetno, da ima kdo kakšno približno izkušnjo, ampak tako debelo, kot je ta, to so verjetno redke. Verjetno bilo daleč najboljše, da kar preidemo k tistemu centralnemu poglavju, ob drugih, ki bi nas tudi utegnili zanimati. Ampak tistemu centralnemu poglavju, zaradi katerega smo rekli, da sodi predstavitev te knjige v naš forum. In prosim, Zdenko Kodelja, da prevzameš besedo in nas upelješ v razmislek o tem ključnem razmerju, razmerju patriotizma in edukacije. Prvo za povabilo. Miti pa seveda, da je na to temo tudi eno poglavje v sami knjigi. Zdaj, jaz tu ne bom obnavljal tega, kar je v knjigi zapisano na to temo, ampak bom povzel pač različne elemente. Deloma so tudi v tem prispevku, deloma pa ne. V vsakem primeru se bom omejil in tudi moje zanimanje za odnos med patriotizmom in vprašanjem šole, vzgoje, je bolj ali manj nek širši okvir obravnavanja patriotizma bodi si v politični filozofiji ali pa v moralni filozofiji. Zdaj, v politični filozofiji je osnovno vprašanje, ki je povezano s patriotizmom, kaj je tisto, kak lahko ali pa mora zagotoviti neko enotnost in stabilnost družbe oziroma države. Zdaj, na to osnovno vprašanje sta podana dva glavna odgovora. Prvi je, če tako kot nekateri imenujemo, to imenujejo predpolitičen in to je etnični in kulturni temelj nekega, neke družbe, neke države. Drugi odgovor je tako imenovani politični temelj, se pravi zakoni in ustanove, ki utelešajo v nekem smislu univerzalna načela svobode, pravičnosti in človekovih pravic. Pri moralni filozofiji, vsaj kolikor sem jaz uspel slediti tem zadevam, je v središču nek problem moralnega statusa ljubezni oziroma neke posebne privrženosti ali pa nagnjenosti do domovine oziroma nacije in njenih interesov. Se pravi, ta posebna privrženost je seveda v nasprotju z nepristranskostjo in univerzalnostjo moralnih norm oziroma načel in neke obče človeške solidarnosti. In ravno tu se pokaže ta neka bistvena, že prej omenjena distinkcija med patriotizmom na eni strani, vsaj grobo takole vzeto, in na drugi strani kozmopolitizmom, ki kljub se mu stavi na te splošne univerzalne norme in tako naprej. V tem svojem današnjem prispevku sem bolj omejil na obravnavo patriotizma in vzgoje znotraj politične filozofije. Tako da bom omenil samo en problem, ki se mi zdi pa ključen, ki pa je bolj vezan na moralno filozofijo, in to je ta status ljubezni. Ker patriotizem se običajno nekako pojasnjuje, opredeljuje kot ljubezen do domovine. In zdaj, če pogledamo, če vzamemo to opredelitev kot neko osnovo, potem se zastavlja vprašanje, ki je poznano že iz nekih razprav na to temo pri Kantu, kjer pravi, da če je ljubezen do domovine razumljena kot neko naravno čustvo, neka naklonjenost ali pa celo strast, to pomeni, da ljubezen pač ni odvisna od nas.
In kot pravi Kant, ljubezen je stvar čustev, ne volje, in ne morem ljubiti zato, ker hočem, še manj zato, ker moram. Se pravi, ne morem biti prisiljen ljubezen, zato je dolžnost ljubiti nekaj absurdnega. To je ena od njegovih stališč, čeprav v nekaterih drugih tekstih potem bil nekoliko bolj manj jasen kot v tem primeru. Ampak tisto, kar se mi zdi tu ključno, ker je izpostavljeno, je, se pravi, če je patriotizem hkrati nek cilj, neke vzgoje v šole, nekaj podobnega, se pravi, je osnovni predpogoj ta, da ga je mogoče doseči ta cilj. Se pravi, potrebno bi bilo to, da se znotraj šole, če tako lahko rečem, da učitelj uspe vzbuditi ljubezen do domovine pri učencih. Zdaj, lahko mu to uspe, ne, ampak ne more biti pa to neka dolžnost, ne, ker dolžnost predpostavlja, da ta možnost obstaja. Se pravi, se mi zdi, da tisto, kar je ključno pri tem, je ta neka predpostavka, kjer morati implicira moči. Se pravi, če nekaj ni moč storiti, potem tudi nimamo moralne dolžnosti, da to storimo, ker ne moramo imeti. Tako da tu se mi zdi, da je ena od teh osnovnih vprašanj, ko se zastavlja v razpravah o poučevanju patriotizma ali pa vzgoji za patriotizem. Neka razlika med tem, da je, jaz se toliko ne bom v tem smislu poučevanja, ker teaching patriotism, ne, recimo so pogosto neki naslovi člankov ali pa knjig v angleščini, tisti, kjer so, ne, ampak tam se v glavnem te omejujejo na problem, recimo, pristranskosti zgodovinskih pristopov do nečesa, ne, ali pa pisanja zgodovine z vidika neke nagnjenosti do svoje lastne domovine, čaščenje nekih svojih lastnih herojev, dejanj in podobno in tako naprej. To pušča po strani. Bolj mi gre za ta problem, ali je sploh možno na nek način skozi nek vzgojni proces doseči to ljubezen do domovine. Se pravi, po eni strani ne more biti dolžnost, tu se strinjam, s tole osnovno tezo prej omenjeno. Drugo je seveda vprašanje, ali je moč to doseči takole, po drugi poti. No? To, kar je recimo Elster govoril v smislu tiste znamenite bistveno drugotnih stanj. Ne? Ali pa, ne vem, pri Pascalu, ne, se pravi, če nisi vernik, pa ne veš, kako bi, se pravi, ravnaj tako, kot da si že vernik, oziroma ravnaj tako, kot ravnajo verniki in vera bo prišla. Ne. Zdaj tu bi rekel, aha, ravnaj tako kot patrioti, ne, in patriotizem se bo, tvoja ljubezna domovine bo prišla. Ne. Zdaj, vprašanje, ne. Ker tudi te razlage je tako, no, včasih delujejo, včasih ne delujejo. Ne, in ne bi stavil na to, da je po tej plati, se pravi po nekem ovinku, ne, moč to vseeno doseči. Ne. V smislu tega, da bi lahko zaradi tega postavili vzgoja za patriotizem kot cilj, recimo vzgoja v šoli, naprimer. Ne. Zdaj, če se malo bolj omejim na tole, vsaka razprava o vzgoji in patriotizmu seveda predpostavlja neko osnovno razumevanje ali pa vsaj pojasnitev osnovnih pojmov. Ne? In kot rečeno, v neki vsakdanji rabi patriotizem pomeni ljubezen domovine. In zdaj, čeprav je ta definicija seveda v nekem smislu pravilna, ni zadostna. Nekoliko bolj zadovoljiva je tista definicija, ki vključuje poleg ljubezni ali pa neke posebne nagnjenosti do domovine, tudi občutek osebne identifikacije s to domovino, neko posebno skrb za dobrobit lastne domovine in celo včasih voljo do žrtvovanja v prid tej domovini. Vendar tudi ta nekako bolj razširjena definicija ni zadostna. Problem je pač v tem, da je ustrezna le takrat, ko domovina ni enaka naciji. Ko se izraz domovina in nacija uporabljata kot sinonima, in to je vse prej kot izjema, ta definicija ne more razlikovati med patriotizmom in nacionalizmom.
Ker, kot podarja Primorac, Primorac 1 v svetovnem merilu glavnih, po mojem, avtorjev glede problema patriotizma, kot pravi, tako patriotizem kot nacionalizem vključujeta ljubezen do, identifikacijo z in posebno skrb za določeno entiteto. Pri patriotizmu je ta entiteta lastna domovina, pri nacionalizmu pa je ta entiteta lastna nacija. Razumljena, in to je pomembno, v etničnem in kulturnem smislu, to je kot nek skupni izvor, skupna zgodovina in niz kulturnih potez. Ne pa v političnem smislu, ki izenačuje nacijo z domovino, državo ali politično skupnostjo. Zdaj, se pravi, če se hočemo izogniti neki temu zamenjevanju patriotizma z nacionalizmom, kar je bil zelo pogosto glavni razlog za zavrnitev kakršnekoli oblike patriotizma, moramo pač vedeti, kaj je domovina in kako, če sploh, je povezana z nacionalizmom. Tak krajši povzetek nekega zgodovinskega pojmovanja predstavil to za nek okvir. Že v antičnem času je bila ideja domovine razumljena pač na dva načina. Prvič kot tako imenovana terra patria in drugič kot res publika. V prvem primeru domovina pomeni očetnjavo, po slovensko, če dobesedno prevedemo. In tako imenovana mala očetnjava je bila za vse tisti del zemlje, kjer so ležali ostanki prednikov in ki so jih zauzemale njihove duše, kot so rekli, na sebe pokopališča in podobno. Medtem, ko je velika očetnjava bilo mesto kot ni vas, ampak mesto, no, v tem smislu, ne kraj. V starem veku se je ta termin patria večinoma nanašal na mesto. Vendar pa so bili že za Grke patrioti, ali pa kot so jih takrat imenovali patriotaj, barbari, tujci, poimenovani po svoji domovini in ne državljani posebnih mestnih grških državic. V antičnem Rimu pozneje se je termin patria uporabljalo kot oznako za dve različni stvari spet. Prvič, za kraj, v katerem se je nekdo rodil. In to je zelo pogosto pojmovanje domovina. Na tam, kjer se rodiš, to je tvoja domovina. Ta kraj so imenovali patria sua, spravi tvoja, moja domovina. Drugič pa je bil ta izraz patria uporabljen striktno za mesto Rim, kot kraj vseh, oziroma mesto vseh državljanov, ne glede na njihovo pripadnost k patrii sua, spravi v tem ožjem smislu, kjer so se rodili in tako naprej. Ne? Rim je veljal za njihovo takrat pojmovano communis patria, to je za njihovo skupno domovino. In kar moramo tu posebej, po mojem, poudariti, je to, da jim je Rim predstavljal veliko več kot zgolj nek specifični teritorij, mesto kot teritorij. Bil je bolj kot nek simbol vseh, kot pravi Viroli, religioznih, moralnih in političnih vrednot, za katere je moral biti dober državljan pripravljen umreti. To o tem piše Cicero. In zdaj, v tem drugem primeru, ko je bila domovina razumljena kot res publika, je bila izenačena skupno svobodo in občim dobrim. In Cicero je to misel jasno izrazil s povezovanjem patrije, svobodo in zakoni. Pozneje je sveti Avguštin zgostil in prenesel v srednji vek to tako imenovano republikansko izenačitev med patrijo, republiko in občin dobrim. To je bilo, kot pravi Maurizio Viroli, da pač sicer Italijan, ampak predaval politično filozofijo v ZDA, že dolga leta, glavna značilnost rimskega republikanskega patriotizma, na katerega se tudi on opira, ko zagovarja svoj model republikanskega patriotizma. In zdaj, ta druga značilnost
je bila pa, da je Patria razumljena kot res publika, zapovedovala nek poseben tip ljubezni, to je pietas ali caritas, kar Viroli pač prevaja kot usmiljenje oziroma sočutje. To pomeni, da so bili državljani svoji patriji dolžni neko, recimo temu, dobrohotno ljubezen, neko posebno naklonjenost, podobno kot so jo čutili do svojih staršev ali pa sorodnikov. Za ta tip odnosa naj bi šlo. Se pravi, ljubezen, ki se izkazuje v dejanjih pomoči in skrbi za obče dobro. In ljubezen razumljena na ta način ne vključuje ne poželenja, oziroma kot so takrat imeli cupiditas, ne se pravi te spolne dimenzije ljubezni, ne želje po prisvojitvi objekta neke te naše ljubezni. Prav nasprotno. Ta neka velikodušna naklonjenost, ki se razteza preko družine, zajema republiko in vse sodržavljane. In za nekega vrglega oziroma krepostnega državljana je pietas del dolžnosti, ki mu jih nalaga pravičnost. Je nek specifičen način pravičnega ravnanja nasproti svoji lastni domovini. Obenem pa je tudi neka posebno čustvo ali pa celo strast, ki državljane vodi k izvršitvi dejanj dobrote in pomoči za republiko oziroma pomoči republiki. Zdaj, pozdneje v srednjeveških teoloških besedilih je termin patria spremenil pomen. Ni se ga več uporabljalo za označevanje republike, se pravi res publika, ampak tako imenovane patria paradizi, se pravi nebeška država oziroma, ja, prgoštino je celo ena knjiga s tem naslovom. Se pravi ta nebeška domovina, ki zapoveduje neko mučeniško žrtev, tako kot je neka tuzemna, antična republika zapovedala neko herojsko odpoved, ki je moral si pač privošiti dober državljan. In tudi srednjeveški pravniki so še naprej uporabljali besedo patria in izpostavljali patrio kot vir največje dolžnosti. Vendar, to je pomembno. S tem so mislili patrio utelešeno v monarhovi javni osebi. Se pravi, vazali in vitezi, ki so se borili in umrli za svojega gospodarja, so se žrtvovali ne za domovino, ampak pro domino, za gospodarja. Se pravi, ne za pro patria. In seveda, tem žrtvovanjem so, kaj so? So počastili to neko vez zvestobe ali pa vire, vendar do gospodarja, niso pa izvršili neko svojo državljansko dolžnost. To je bila neka bistven zamik v pojmovanju patrije oziroma te ljubezni do domovine. Kakorkoli že, no, v poznejših političnih spisih se je pod pojmom patria znova razumelo domovino ali republiko. V razsvetljenstvu, na primer, sta Montesquieu in Rousseau znova povezala domovino z republiko, ker sta verjela, da je resnična domovina lahko le svobodna država. Se pravi, tako imenovan leta libra, ki varuje svobodo svojih državljanov. In za Rousseauja ne more biti domovine, se pravi, patri, brez svobode. Brez svobode je lahko le dežela, peri, ne pa patri. Po drugi strani pa Rousseau velja tudi za, kot je znano, duhovnega očeta modernega nacionalizma, ker je patrio izenačil z nacijo, razumljeno kot neko posebno, kulturno ali duhovno enotnost. O tem zelo lepo v eni knjigi en italijanski zgodovinar Chabot opisuje celotno ta nek pojmovanje, no, pri Rousseauju, kako je premestil poudarek na nacionalizem.
In od sredine potem 19. stoletja sta bila patriotizem in nacionalizem vedno bolj prepletena z novo idejo etnično homogene in centralizirane nacionalne države. Posledično se je razumevanje patriotizma močno spremenilo. Stare republikanske vrednote, kot so svoboda in politične pravice, so bile zamenjane z vrednoto kulturne enotnosti nacije. In ta sprememba vrednot je jasno vidna v nemškem nacionalizmu, ki ga Herder, eden njegovih najpomembnejših zagovornikov, opisuje kot ekskluzivno povezanost z lastno nacionalno kulturo, povezanost, ki jo moramo varovati pred kozmopolitizmom in kulturno asimilacijo. Se pravi, tu ni več, ne gre več za patriotizem kot za ljubezen do svobode, ne, ampak do neke kulturne identitete. Zdaj, tu ne bom nadaljeval te zgodbe, ampak bi rekel takole, da kljub tem transformacijam ideje o patriotizmu, ki je privedla do razširitve nekega, po mojem, napačnega prepričanja, da ni bistvene razlike med patriotizmom in nacionalizmom, je stara ideja pač o patriotizmu kot patriotizmu brez nacionalizma še vedno živa. Očiten dokaz za to sta, na primer, že prej omenjenen Habermasov koncept ustavnega patriotizma. Ni sicer Habermas si tega zmislil, je pred njim, ampak nekako je ponavadi se povezuje s Habermasom, ki je v nekem smislu najbolj potem razdelal to koncepcijo, in pa Virolijev koncept republikanskega patriotizma. In ta republikanski patriotizem, ki ga Viroli definira kot ljubezen do zakonov in institucij republike in do obče svobode, ki jo pač omogočata, moramo razumeti prav kot nek poskus vrnitve k patriotizmu brez nacionalizma. In enako lahko rečemo za ustavni patriotizem, ki se je pojavil v Nemčiji po tej katastrofalni izkušnji z nacizmom, kot poskus ločitve patriotizma od tradicije nacionalizma. In recimo Habermas verjame, ne, da ustavni patriotizem, ki se je ločil od nacionalnih in kulturnih navezav in identitet, lahko postane nek dokaj trden temelj za sodobne demokratične države, še posebej tiste, ki so kulturno in etnično heterogene. Morda pa tudi za samo, kot pravi Habermas, Evropsko unijo, saj je ta osnovana na neki postnacionalni zvestobi liberalnim demokratičnim ustavam. Se pravi, njihovim normam in vrednotam ter poštenim in demokratičnim postopkom, za katere lahko domnevamo, da ustvarjajo, potem pravi, neko legitimno pravo. Tolk ta zdaj nek zgodovinski okvir različnih pojmovanj patrije in patriotizma, da se lažje razume, da stvar je po svoje dokaj kompleksna in je treba vedno pač v nek določen kontekst stvari postaviti, če hočemo tudi razne polemike potem okrog tega razumeti. Zdaj, še v tem drugem delu pa sem omil še na en del, kjer je vezan bolj na tudi te ideje, ki so se v Sloveniji pojavljale, ne, v zvezi z domovinsko vzgojo, ne, kjer se je potem tudi spreminjalo ta učni predmet, ki prej bil državljanska vzgoja in etika in se je dodalo še domovinska vzgoja pod zraven. Ne. In tu to, kar je bil po mojem en glavnih problemov, je to, da vsi ti zagovorniki tako imenovane domovinske vzgoje sploh niso eksplicirali, kaj s tem mislijo. Ne. In je pravzaprav še vedno ostalo dokaj nejasno, kaj naj bi to sploh bilo. Vendar kljub temu, ne, da je bil ta koncept pri zagovornikih domovinske vzgoje v Sloveniji teoretsko neeksplicirano, pa se marsikdaj se mi zdi vseeno, vsaj dozdeva, da je v ozadju slejko prej nek koncept, ki je bil značilen za 19. stoletje.
ko so nacionalne države pravzaprav postavljale šoli za cilj, da otroke nauči ljubezni do domovine, privzgoji nek nacionalni ponos in tako naprej. Toda druga, bolj prikrita plat po mojem tega cilja je bila vzgojiti ubogljive državljane, ki bodo pripravljeni žrtvovati svoja življenja za domovino. Ko so bile vojne, predvsem tudi recimo prva svetovna vojna je tipičen primer tega. In ta koncepcija domovinske vzgoje, ki je sakralizirala državo in njene rituale, je bila predmet številnih upravičenih kritik, vendar se kljub temu zastavlja vprašanje, ali v ozadju zahteve po uvedbi te domovinske vzgoje res ta ali pa, ne, ali pa neka podobna koncepcija. Zdaj, če je, ne, potem so kritike po mojem zelo upravičene. Če pa ni ta koncepcija zadej, je pa vprašanje bolj odprto. Kaj ti odgovor na to vprašanje ni po mojem mnenju tako samoumeven, kot se morda zdi bodi si nekaterim zagovornikom ali pa kritikom patriotične vzgoje oziroma nekih konceptov, ki naj bi bili povezani s patriotizmom vzgoje. Zato bi verjetno bilo potrebno to problematiko nekako preučiti nekoliko bolj podrobno in zakaj se mi zdi, da bi bilo to potrebno, če ne zaradi drugega, zaradi tega, ker v zadnjih recimo 30 letih je ta problematika sprožila zanimive polemike tudi med liberalno mislečimi avtorji, predvsem nekaterimi uglednimi filozofi, ki se ukvarjajo s politično moralno filozofijo, pa tudi s filozofijo vzgoje. Prej je Mitja že omenil eno od teh knjig, ki bom tu nekatere te osnovne argumente poskušal na kratko predstaviti, da se vidi, kaj je tisto, kar pri tej tematiki ima nek, po mojem, je vredno premisleka. No. Zdaj, določeni problemi, ki jih je ta polemika izpostavila, zaslužijo neko pozornost, ne glede na to, kaj predlagajo in zahtevajo zagovorniki neke te domovinske vzgoje pri nas. To se mi zdi v nekem smislu z vidika teorije nepomembno, ker do zdaj ni okrog tega bila nobena teoretska teza sploh postavljena strani zagovornikov domovinske vzgoje. Celo več bi rekel, no, da so ti problemi bolj izziv za liberalce, kot za tiste, katerim se patriotična vzgoja tako ali tako sploh ne zdi problematična, pa čeprav bi morali tudi njih spodbuditi k nekemu reflektiranju lastnih pojmovanj patriotizma. Zdaj, kot sem rekel, bom poskušal zelo grobo in omejeno predstaviti neke te glavne argumente za in proti patriotizmu, ki so bili v teh polemikah razviti. Če začnem, Richard Rorty je na primer leta 1994 naslovil na ameriško levico apel, naj ne prezira patriotizma kot vrednote in naj posveti osrednjo pozornost čutu nacionalnega ponosa in ideji skupne nacionalne identitete. Rorty namreč meni, oziroma je menil, da je edina alternativa politiki, temelječi na patriotizmu in nacionalni identiteti, pač politika razlikovanja, nekega separatizma, ki temelji na notranjih delitvah med, on seveda govoril za Ameriko, med ameriškimi etničnimi, rasnimi, verskimi in drugimi grupacijami oziroma skupinami. Zdaj, nasproti temu je Martha Nussbaum, tudi zagovornica kozmopolitske vzgoje, ob tem opozorila, da Rorty spregleda možnost neke kozmopolitske politike, temelječe na univerzalnih moralnih normah,
Prav tako pa njegov patriotizem, ki je lahko način, kako recimo povezati vse Američane v eno enotno skupnost, prinaša tudi nevarnost šovinizma. Na to od Martin Nussbaum je v nekem smislu v svojem nekem prispevku v tej polemiki Michael Walzer repliciral, da predstavlja enako potencialno nevarnost tudi kozmopolitizem. In kot pravi, zločine so v 20. stoletju zagrešili pervertirani patrioti v primeru fašizma in tudi pervertirani kozmopoliti v primeru komunizma v leninistični in maoistični verziji. To je bil Walzerjev protiargument, Nussbaum. Vendar je Nussbaumova kritična tudi do tistih, ki zagovarjajo nacionalizem v politiki in vzgoji in ki, tako kot Amy Goodman, dopuščajo kozmopolitizem zgolj v priznavanju človekovih pravic kot nujnega dela vsakega nacionalnega vzgojno-izobraževalnega programa, ki pa mora po njenem temeljiti na skupnih nacionalnih vrednotah. Proti Gutmanovi, se pravi Nussbaumova, uporabi argument, da ni dovolj, da se učenci učijo, kako so predvsem državljani ZDA in da morajo ob, poleg tega spoštovati tudi človekove pravice državljanov drugih držav. Po njenem mnenju bi se morali učiti predvsem, da so v prvi vrsti državljani sveta in da morajo, saj so čisto po naključju rojeni ali živeči v ZDA, deliti ta svet z državljani drugih držav. Vzgoja, ki daje poudarek državnim nacionalnim mejam, daje po njenem mnenju lažno neko aureolo, moralni pomen in stavo nečemu, kar je zgodovinsko popolnoma naključno. In poleg tega, po njenem to zapiranje duha v meje lastne države spregleda recimo številne globalne probleme, ki jih je možno reševati le z nekim mednarodnim sodelovanjem, se pravi na globalni ravni. Nek tak problem je onesnaženi zrak, kot pravi, ne pozna meja državnih, ne? In tako naprej. Če hočeš reševati ta problem, se ne moreš omejiti na svojo lastno državo in tako naprej. Zdaj, kljub tej svoji izraziti kozmopolitski usmirjenosti, pa Nussbaumova ne zanika pomena, ki ga imajo posebne identifikacije, kot pravi, etnične, spolne, verske in tako naprej, pri delnem konstituiranju posameznikove identitete. In zato meni, da mora biti tem posebnim oblikam pripadnosti, ali pa tudi ljubezni, če hočete, se pravi do družine, do religije, do etnične, rasne skupnosti, do države in podobno, še naprej neka posvečena, neka, recimo temu, posebna pozornost tudi v šoli. In če tu k temu zdaj omenim še nek argument Kwame Apayaha, to je pač sicer profesor politične filozofije v ZDA, ampak afriških korenin, ki odgovarja na kritike kozmopolitizma strani nacionalistov, češ, da so, to pogosto slišimo kot argument, da so kozmopoliti brez korenin. In odgovarja jim s konceptom njegovega, tako imenovanega kozmopolitskega patriotizma. In po njegovem mnenju je kozmopolitski patriot nekdo, ki je ukoreninjen patriot. Se pravi, nekdo, ki je privržen svoji domovini in njenim kulturnim posebnostim, vendar, poudarja Apaja, hkrati poln ljubezni in spoštovanja do drugih krajev in dežel, ki so domovina drugih ljudi in tako naprej in tako naprej. Se pravi, kozmopolit je torej lahko patriot, lahko ljubi svojo domovino, ne samo državo, v kateri se je rodil, ampak tudi tiste države, v kateri živi, kajti njegova lojalnost človeštvu in človeškemu v vsakem človeku mu ne onemogoča, da skrbi tudi za svoje bližnje. To je argument, ki ga zagovarja Apaja. Pri tem opozarja, da predstavljata tako kozmopolitizem, kot tudi patriotizem izziv za
liberalizem. Zapravo, to je pomembna tema za, seveda, za ameriški prostor. In moderni patrioti v ZDA so zelo občutljivi, kot pravi, na omaloževanje nacionalne časti, na nek skepticizem do slavljenja nacionalistične hagiografije, zastave, recimo, če veste, naprej. Skratka, na kritično refleksijo države, ki je za liberalca in za njegov tipično instrumentalen odnos do države, ne, svojstvena. Se pravi, noben liberalc namreč ne bo rekel to, kar prej Mitja rekel, za mojo domovino pa naj bo dobra ali slaba. Saj liberalizem predpostavlja neke določene politične načela, določene principe, ki jih določena država pač tudi ne uspe ali pa noče uresničiti. In poleg tega liberalec po Apaju nima razloga, da bi bil lojalen neliberalni državi. In ta patriotski očitki liberalizmu, ki zahteva, da ostane država, kot pravi Rawls, nekje neutralna glede različnih koncepcij dobrega, bi bili tako, kot pravi Apaja, naslovljeni tudi na vse lahko, ne, naslovljeni na vse univerzalne religije, kot so, ne, krščanstvo, islam, pa tudi na, recimo, humanizem, kot nek tovrsten fenomen. Skratka, na vsako pojmovanje, ki si lasti višjo neko moralno avtoriteto, kot je neka določena politična skupnost. Se pravi, ki presega. In liberalni odgovor taki patriotski kritiki je pač dvojen. Prvič, nekdo, ki ljubi načela, lahko ljubi tudi državo, družino, prijatelje in tako naprej. Se pravi, se ne izključuje. Če ljubiš nekaj univerzalnega, ne, ne pomeni, da nekaj partikularnega ne moreš. No. In drugič, resnični patriot postavlja določene standarde državi in skupnosti, v kateri živi. Se pravi, ni zadovoljen z državo, kakršna je, ne, če ta država nekih teh minimalnih standardov ne spoštuje. Zdaj, nasprotno, ta kozmopolitski očitek liberalizmu pa je, da so liberalci preokupirani z moralo znotraj nacionalne države in da zanemarjajo vprašanja morale v mednarodnem okviru. Po vsem na mestu je boj za liberalizem v lastni državi, pravijo pač kozmopoliti, to, da če ta država v mednarodnih odnosih podpira neliberalne režime v drugih delih sveta, potem dela veliko napako, saj ne ceni življenje ljudi kot takih, nečlovekovih pravic, na katere se stalno sklicuje doma, se pravi, na te človekove pravice pač pozablja. In ZDA so tipični primer neke tovrstne države. In še, a imam še, ali neham? 5 minut. Morda povežeš v neke zaključne misli? Ne, sem mislil sam še tole, ker ne vem, ker si omenil, ali pa je za potem, no. Tu je potem še, lahko pa pustim, no. To vprašanje, v tem smislu patriotične vzgoje, kot je tu, nekak način jo moč nekak si zamišljati, ne, in državljanske vzgoje, kot jo, na primer, zagovarja Kimlika. Ne. Tu bi vsekakor pričakoval, ampak poskušaj iz tega napraviti, recimo, neko sklepno sporočilo. Aha, zdaj, ok, zdaj. Veš kaj, Charlesa Taylorja pa te bom spustil in bo samo Kimliko še eno, 5 minut, če ok. Se pravi, zdaj to razmišljanje Kimlike o državljanski vzgoji je pomembno, po mojem, recimo, takrat, ko pravi, da številni avtori, vključno z Rawlsom, zagovarjajo tezo, da družbena enotnost v liberalnih demokracijah ne temelji na neki skupni identiteti, temveč na zvestobi skupnim političnim načelom pravičnosti, tolerance. In poučevanje skupnih političnih načel v šoli naj bi zagotavljalo tudi temelj za nacionalno enotnost. Toda po Kimliki je to zmota.
Zdaj, on si sicer strinja, da skupna politična načela pomagajo ohranjati neko to družbeno enotnost in da neko globoko nesoglasje glede temeljnih načel lahko vodi v spore in tudi v državljansko vojno konc koncev. Vendar soglasje o temeljnih političnih načelih po njegovem mnenju ni in ne more biti zadostni razlog za družbeno enotnost. Kajti, vsaj na Zahodu, kot pravi, smo priča pojavu, ko imamo na eni strani vse večjo konvergenco k liberalnim vrednotam, na drugi strani pa vse bolj prisotne zahteve nacionalnih manjšin po politični samostojnosti. In dejstvo, samo dejstvo, da dve nacionalni skupnosti, recimo delita ista načela pravičnosti, na primer, ni za nju nujno dovolj močan razlog za to, da ostaneta raje skupaj, kot da se razdelita v določene države. Saj lahko vsaka zase uveljavi ta ista načela v svoji lastni državi. In družbena enotnost torej ne zahteva zgolj tega, da državljani sprejemajo ista načela, temveč jim mora biti skupen, kot pravi Kimlika, tudi nek čut pripadnosti isti skupnosti. In državljani morajo imeti po njegovem nek ta občutek pripadnosti isti skupnosti in neko skupno željo, da bi tudi v bodoče živeli skupaj. Nastajanje različnih teh držav v določenem obdobju, neko temo, potrjujejo to, da samo to, da se strinja s nekimi skupnimi načeli političnimi, še ni dovolj. In bom s tem nehal, no, ker sem hotel sam tole reči, da se zelo pogosto to nekak, ne vem, neke te dimenzije v razpravah o patriotizmu in šoli in vzgoji nekak ne jemljajo dovolj v ozir. No. In zaradi tega se ponavadi potem zelo pogosto do nekih razprav res, recimo, ki imajo neko tudi teoretsko težo, sploh ne pride. Ker je vnaprej se pa že izključi. Vsak drugega postavi v svoj predalček in razprave je konec. No. Ja, lepa hvala, Zdenko. Lepa hvala obema, Zdenko, to in Miti. Za pripeljala sta nas v jedro te zgodbe, za katero vsaj, če gledamo samo to vprašanje vzgoje in patriotizma, je mogoče včasih videti, da je precej ožje od tega, kar sta video predstavila. Kontekst je mnogo širši in verjetno, da po tem, kar smo slišali v zadnji uri, lahko tudi to ožjo problematiko bistveno bolje razumemo. Zdaj smo prišli do tistega dela današnjega dogodka, ko so, bomo rekli, mikrofoni odprti za vaša posredovanja. Jaz tu pravzaprav že vidim en obraz v našem virtualnem forumu, ki bi verjetno lahko na tej točki lepo nadaljeval z neko drugo istočnico. Z nami je kolegica iz Fakultete za družbene vede, Danica, dobro večer. Ti si pred nedavnim izdala eno drugo knjigo, sicer v slovenščini, z naslovom Populizem. In že Mitja, pa tudi jaz so prej prišla na misel, da se problem patriotizma lahko temeljito povezuje tudi s problemom populizma. Tako da mekno ob tej priliki tudi tvojo knjigo promoviramo, a nam lahko poveš nekaj misli na to istočnico. Lep pozdrav, najlepša hvala za vabilo. Seveda pa predvsem čestitke za obletnico centra, pa tudi živost in živahnost šolskega polja, ki se sicer ni prijavilo med tiste, ki spominjajo tovariše, kdo se je prispeval k demokratičnemu prehodu, ampak ne glede na to, a ne, je, pa seveda čestitke za knjigo. Zelo velikim zanimanjem sem poslušala to razpravo. To, kar bom na glas razmišljala, so res bolj dileme in vprašanja kot pa prispevek, ki bi pariral tako poglobljeni razpravi, kot smo jo slišali do sedaj. In sicer mi je
v prvi vrsti odzvanjalo nekako v mislih razmerje med individualizmom in kolektivizmom. Različne načine je prišlo na dan. Zdi se mi, da ta razprava o patriotizmu da je bližje kolektivizmu. Ampak hkrati je pa tako patriotizem kot tudi recimo ključni element v populizmu, to je demos, nekaj tako zelo abstraktnega in v bistvu v svoji srži, recimo zlasti populizem, ni koncept, pa tudi ni politična praksa, kjer bi obstajala kakšna zelo velika želja potem, da bi se ta pojem natančno definiral, ker on to je pravzaprav v srži manipulativnosti enega dela koncepta. Mogoče tole zveni mal čudno, ampak recimo, če mal konkretiziram. V populizmu je ključno prepoznavanje med elito, ki je grda umazana, skorumpirana in množico oziroma demosom, ljudstvom, ki je pravzaprav neka amorfna celota in je pravzaprav žrtev te grde elite in ima pravico, kot je pravi karizmatični voditelj, do božjega življenja, do boljše elite in ta karizmatični voditelj obljublja, da bo to za ljudstvo naredil. Vse to se pravzaprav po eni strani povezuje s kolektivizmom, ki je lahko skrit v patriotizmu, pa naj gre za neko etnični kolektiv ali z religijo določen kolektiv in tako naprej. To mi je zdaj mal misel ušla, ne, pa v bistvu mal vprašanje tudi glede tega, ali je sploh možen recimo patriotizem brez nacionalizma oziroma ali je možna množica, ne, če se poigram, oziroma ali je možno ljudstvo v populizmu, ki bi prepoznaval državljane kot aktivne posameznike in predvsem kot kritične aktivne posameznike. Pri populizmu zagotovo lahko rečem, da to ni združljivo. Je pa zanimiva debata mogoče v navezavi na kolektivizem v smislu tega, ali je možno, ali je možen, možen patriotizem brez tega kolektivizma. To se mi zdi taka ključna tematika za razčiščevanje. Mislim pa, da samimi poskusi definiranja enega ali drugega, pa naj bo to domovinskost, patriotizem ali ljudstvo, pa ne pridemo daleč, kajti v realnosti imajo funkcijo ravno taki, kot so, ne, definirani. V zvezi s tem bi želela tudi deliti z vami misel, da se mi zdi, da take razprave ostajajo premalo argumentirane ali pa preveč v zraku, če niso kontekstualizirane. Recimo, če gledamo razpravo o nacionalizmu, patriotizmu v Ameriki, v Združenih državah Amerike, ne? Prvo, kar je treba reči, liberalec v Ameriki ni isto kot liberalec v evropskem kontekstu, pa še znotraj Evrope imamo različne liberalne struje oziroma liberalne stranke, pa različne liberalce, ne? Glede na dimenzije, ne vem, do odnosa do trga, do odnosa do libertarnosti, se pravi pravic posameznih posebnih družbenih skupin in tako naprej. Ne? Tako da recimo se mi zdi, da patriotizem v kontekstu Združenih držav Amerike, če gledamo v kontekstu realnih lastnosti te družbe, pa mogoče bi se lahko govorili o družbah, je nek patriotizem,
neka skupna, neki skupini imenovalec za vse Američane ideologija. Zakaj? Zato, ker je ključno, kar določa ameriško družbo ali pa ameriške družbe danes, izrazita družbeno-ekonomska neenakost. Ne gre samo za abstraktno pluralizem, jo zdaj imamo pa pluralizem jezikov, pa pluralizem jezičnih barv kože, pa gre za strukturno ugrajene razlike, kamor, na katere se lahko samo vsiljuje neka kapa skupne ideologije, ne more pa ta kapa izničiti teh razlik. Ravno tako je pravzaprav to lahko predvsem orodje v rokah določenih politikov. V realnosti je ta ideologija bolj usmerjena navzven, se pravi, iz zgodovine poznamo, da se imajo Američani oziroma da je Amerika sama mislila o sebi oziroma se obnaša kot izvoljeno ljudstvo. Po drugi strani je pa tudi vprašanje, kdo je Američan, nekaj, kar je izrazito izključevalno postavljeno. Bilo v zgodovini in je danes. In ravno to, bom s tem zaključila, se mi zdi kritično, ne, pri premišljevanju o tem, kaj je domoljubnost v razmerju do dimenzij, ki so bližje premisleku o republiki. In to je izključevanje. Ne? Tako da, če bi mogoče postavila bolj vprašanje, ne? Ali pa premislek na glas. Recimo, te razprave v Sloveniji, jaz nisem toliko upletena, sem slišala pač različne posamezne misli o tem, ampak zelo tako razpršeno. Mogoče pač je treba tudi tukaj priznati, da za to abstrakcijo vendarle obstajajo neki realni interesi, neke realne strukture. Včasih so lahko čisto banalne, recimo. Jaz sem bila zelo presenečena, ko je neka taka iniciativa prišla od kolega, ki je bil blizu SD-ju. Ne na zadnje se je pa razmišljalo, oziroma se je pa tako malo za šalo, malo za res govorilo, seveda, ki hočejo zrihtati službe svojim diplomantom. Ne. Tako da stvari so bolj kompleksne, kot se mogoče zdijo in so bolj, mislim, da jih je bolj potrebno razumeti kontekstualno kot abstraktno, oziroma da morajo vedno biti tudi abstraktne definicije kontekstualizirane. V vsakem primeru pa mislim, da smo na točki premisleka tudi sicer v svetu in pri nas doma, glede razmerja posameznik skupnost. Zdaj, ali je ta skupnost kolektivizem v tem smislu, kot smo zdaj večinoma slišali v tej razpravi, ali je mogoče odgovor, ki je drugi, na primer v komunitarnosti. Tako da bi mogoče bilo fino, če ste v filozofiji, ne, mogoče stvar razširiti še tja. Moja ljubezen je bila filozofija, sem na dodiplomskem študiju nekaj časa paralelno študirala, ampak potem sem se mogla odločiti, ampak take razprave me pa spet tako malo zasrbijo, da bi pogledala še globlje v filozofijo. Tako da čestitam za tole razpravo in bom vesela vaših povratnih komentarjev in poslušala bom razpravo še naprej. Najlepša hvala, Danica. Preden bi jaz mikrofon vrnil našim dvem gostom, bi vendarle bilo dobro, da slišimo iz tega foruma še kakšno besedo. Da jaz vidim, če se kakšna roka tle na mojem zaslonu pojavi.
Sicer mislim, da je nekaj hotel povedati še tretji kolega iz pedagoškega inštituta, ki ga imamo danes tlele s seboj. Darko, se slišimo? Ja. Misliš, da na trenutek kavo kuhati v kuhno? Ne. Si tukaj. No, potem pa izvoli. Dobro. No ja, mislim, jasno je, ne, mislim, tle je zmer na mestu fraza, ki se ne da zmotiti, če rečemo, tle so stvari zelo kompleksne. Ne? In pri tem vprašanju patriotizma je seveda, ko bi rekel, po eni strani to, kar je ravno kar kolegica Danica omenila, da ga težko mislimo zunaj raznih kontekstualizacij, ki so zmeraj drugače aktualizirane. Ne? Gotov je patriotizem tam, ne vem, na začetku 20. stoletja mal drugač konstituiran, kot je zdaj v času, ko se je recimo, ko je prišlo do soočenja z globalizmom. Ne? Mislim, tako da je globalizem bil nek motiv do neke nove konfiguracije ideologiji patriotizma. Ne? Skratka, tako da tukaj je, ne, to kot bi rekel Deleuze, ne, tlele imamo za opraviti z nekimi serijami nekih pojmov, gibanj, upadov različnih, kaj jaz vem, interpretov, ki pravzaprav predstavljajo tematiko na različna polja, v katerih se pol dogajajo pol tudi kakšni tako imenovani politični interesi in tako dalje, kar vidimo v recimo lastni domovini. Ne. Recimo, no, zanimivo je tudi to, no, kako čist zgodovinsko, to sem jim grede v Sloveniji, ne, ko bi rekel, tisto poglavitno politično gibanje, ki je spodneslo, da tako rečem, enopartijski sistem, ki je pravzaprav spostavilo pogoje za to, da se je zgodila tudi v tej konkretnosti slovenski neka sprememba, je bilo univerzalistično, nedvomno. In v zavzemanju za tako imenovano demokracijo in za vključitev v globalni svet in ne vem kaj in v univerzalno znanost in vse te teme so bile, smo seveda v soočenju z nacionalizmom, ki je začel obvladovati Jugoslavijo, pristali na tako imenovano osamosvojitev. Ne? In odtle naprej se je sprožila druga serija, ki zdaj vodi v neko stalno dvotirnost te slovenske situacije, v kateri imamo na eni strani pač tako ponarekovaji patriote, tiste, ki ljubijo domovino, na drugi strani pač ne, na najbolj skrajni varianti, ne ponarekovaji skrajni, pa pač neke kozmopolitske marksiste, oziroma kot se zdaj reče, kulturne marksiste. Ne. No, mislim, to je sam tako, mi grede, drugač pa mislim, da pravzaprav, da tukaj imamo problem, ki reko na ravni samih konceptov in pojmov pravzaprav ni rešljiv, je pa naloga teh, ki pač delamo na konceptih in pojmih, da označimo te ključne kontradikcije, ki se pojavljajo. Ne? Zdaj recimo, no, mislim, zdaj sem videl, no, Alenka Zupančič je posrečeno ugotovila, ne? Definirala je Trumpa, ne? Kaj je bil Trump? Trump ni bil problem v tem, da je on sprožal delitve pa nasprotja in tako dalje, ampak da je sama kontradikcija prišla na oblast. Ne? Se mi zdi še kar duhovita. No, ampak drugač, no, v glavnem ta problem je, ne, da je, ker je patriotizem se pojavlja v različnih, ko bi rekel, kombinacijah. Ne. Seveda, imamo seveda patriotizem povezan s komunizmom, imamo, ne, v zgodovini smo imeli vse sorte, ampak imamo pa seveda zelo pogosto kombinacijo patriotizma in nacionalizma. Ne. In
vse to je ponovadi, ne, podloženo še z konceptom identitete. Ne. Se pravi, identiteta je tista, ki je skozi te pojme tudi naslovljena ponavadi. Ne. Zdaj pa, ko smo pa na terenu identitete, pa mislim, da smo spet na enem zelo spolskem terenu. Namreč je ključno vprašanje je to, ali je mogoča identiteta, ne da bi bilo, ne da bi, bi rekel, postala generator izključevanja. Ne? Seveda, ne, imamo različne spet nivoje te identitete. Imamo identiteto, ne vem, marginalnih ljudstev, ne vem, amazonskih indijancov ali karkoli. Ampak, mislim, identiteta v tem kontekstu, kot se zdaj uporablja, zlasti pri zdaj tako imenovanem identitarnem gibanju, ne, ki je, skratka, ne, je temelji na tem eksplozivnem naboju v samem tem pojmu, ki ga je Hegel najdel pri Fichteju. Ne. In sicer je Hegel ugotovil, da Fichte misli, da je možna identiteta kot neka enota, ne, se pravi, A je enako A, ne. No in Hegel je takoj ugotovil, ja seveda, ne, A je enako A pomeni, da A ni enako B. Se pravi, ta formula A je A takoj producira, ne, se pravi, identiteta brez razlike sploh ni mogoča in potem se te razlike pravzaprav zelo hitro lahko instrumentalizirajo. Ne. Zdaj, seveda, odvisno od tega, s kakšnim pojavom imamo opravka, ne, potem najdemo, bi rekel, nekak strukturno to pojmovno povezavo v tem. Dobro, to je tako, no, mim grede, ne, ker sem se pač s tem nekaj več ukvarjal. V tem zborniku sem videl v enem en povzetek je, ki se ukvarja z nemško klasično filozofijo ali nekaj takega, ne, in se tudi omenja Fichte, ne, ki ga sicer štejejo za očeta nemškega nacionalizma, ampak zelo po krivici. Ne. No ja, pustimo vse te, to sem hočem nekako namigniti, da je stvar res široka, ki je že Zdenko pred mano, ko bi rekel, neke druge momente upelo, ker se to vidi, da je to tako. Seveda, zdaj, se vprašanje je pa, ne, kako pravzaprav se lahko udeležimo neke konkretne družbenih razprav v zvezi s tem. Ne? In to je šolstvo, ko se pogovarjamo o šolstvu, smo takoj v to upotegnjeni. Meni se zdi zanimivo, vsa ta leta, kar sem bil na pedagoškem inštitutu, ne, oziroma zdaj sem še tako deloma, še ne, malo, skratka, vseh teh letih se je konfrontiralo, oziroma je bila, bi rekel, ena komplicirana relacija med vrsto enih vprašanj, ki jih je vse skupaj pokrival termin državljanska vzgoja. Ne, in nekako smo, ne vem, mogoče v začetku celo liberalno, naivno mislili, da je z državljansko vzgojo mogoče vse rešiti, ne, in da bomo potem vzgajali demokratične državljane in bla bla. Ampak zelo hitro se je, mislim, ne vem zdaj točno, ampak se je pojavil ta osnovni razcep, ne, kaj pravzaprav državljanska vzgoja počenja. Ne. In zelo hitro se je, ko bi rekel, naceplo na to, da mora tudi nek odnos do domovine se privzgajati. Ne. Te razprave se ne rešimo, no jaz se spomnim, da smo, ne vem koliko je, mogoče že 10 let ali še več, verjetno še več, da smo recimo revijo Šolsko polje posvetili vprašanje domovinska ali državljanska vzgoja. Ne. In ko smo se že večkrat pogovarjali, bi rekel, pri nas bi seveda treba, jaz mislim, da je kar treba odkrito insistirati na tem, da se pogovarjamo v Evropi predvsem o državljanski vzgoji in da je vprašanje tako imenovane ljubezni do domovine neko drugo, zvem, neko vprašanje, ki je pač v skladu s tem, kakor je pač s Kantom, ne,
ki se ga ne da poučevati. Enostavno se to ne da. Ne, kaj zvem, kot vsak fant ve, da ne moreš punci zapovedati, da ga mora, da mora biti vanjega zaljubljena in obratno, ne, recimo. Ne. Ljubezen se ne da izsiliti. Ne. Ne vem, no, ampak seveda, ne, tu vemo pa, da je, da je pač ta, ta problematika seveda politično zelo instrumentalizirana. In, in zdaj samo čakam, če bo ta oblast še dolgo v Sloveniji zdržala, da bo to, da bo prešla z vseh teh, ko bo osvojila policijo, RTV in tako dalje, ne, da bo potem tudi v šoli se lotila teh zadev. Ne. No, to je sam tako nekaj par takih pomislekov. Drugače bi seveda rekel za sam ta zbornik, jaz sem na hitro pregledal vse, mislim, pač je res impozanten, ne. Mogoče, ne vem, to je mogoče pripomba za Springerja, ne. Mislim, manj manjka je kakšen francoski avtor, recimo, ne. Pa, ne, ne, pa zanimivo, no, Springer, no, nekaj je Nemcev, no, ampak dobro. Tega, bi rekel, te dimenzije, ki sodi v, bi rekel, to tako imenovano kontinentalno kulturo, ne, se pravi, to, recimo Heideggera, ne vem, a je Heidegger sploh omenjen v kakšnem tekstu, recimo Heidegger je eden od problematičnih mislecev na tem področju, ne, in kolikor vem, je tudi pri nas Tine Hribar enkrat zagovarjal domovinsko vzgojo na podlagi Heideggerjevih konceptov in tako dalje. Ne? Tako da, seveda so to debate, ki smo jih dolžni opravljati, jih nikor se ne bomo čisto strinjali in tako naprej, ampak tako da tudi na akademski ravni se ne moramo zelo hitro sporazumeti. No, toliko mogoče sam za... Zato, da se ni zabati, da ne bomo imeli še kar naprej to tematiko za diskutirati tudi po COVID-u. Hvala. Hvala, Darko. Še nekoliko si razširil to sceno, v katero smo danes se poglobili. Sprašujem, je še kdo med vami, ki bi želel na tej točki kaj pripomniti? Teh rok in zapisal v čatu posebnih ne vidim, pa bi se potem jaz obrnil nazaj k našima gostoma današnjima, k Miti in k Zdenku, za morda nekaj zaključnih besed. V tem, kar smo zdaj slišali po vama, je pravzaprav, to so bili komentari in dodatki, pa vendar je iz bilo vmes mogoče čuti tudi kakšno vprašanje na to. Prosim. Mitja? Ja, lahko. Jaz imam ena, dr. Danica Finhafner je upozorila na en zanimiv fenomen, s katerim se jaz sicer srečam pri eni drugi problematiki in sicer problematiki terorizma, radikalizacije in nasilnega ekstremizma. Ne? Ona je upozorila na en fenomen, to se pravi, da imamo te različne koncepte, ki ostajajo nekako v zraku, oziroma da je njihova pravzaprav neka potreba, da ostajajo nedorečeni. Steven Nathanson, avtor, ne, ki ga imamo tudi v handbooku o patriotizmu, v eni svoji drugi knjigi pravi, ne, da ni vsakogršnji cilj jasnost, ne, da je zmeda lahko politična korist, da je zmeda lahko politično koristna. Ne. Tako da tukaj se mi zdi, da je ta njen komentar na to, ne, da ta neka nejasnost, nedorečenost, da ima neko funkcijo. Ne, to se pravi, da opravlja neko nalogo. No, in nasploh se v tem, mi opravljamo na inštitutu eno raziskavo o tej temi, no, in se dejansko, ko se začne govoriti o različnih, o neki tej gravitacijski orbiti, ne, konceptu okoli radikalizacije in nasilnega ekstremizma, trčimo ob to, ne, da in tudi ta doktrina vojne proti terorju, ne, v Ameriki, ne, oziroma globalno potem, ne, pravzaprav pušča te stvari odprte, zato ker koristijo, da ostajajo odprte. Ne? Ta nedorečenost opravlja neko funkcijo. Ne? Tako da tukaj se mi je ta komentar zelo na mestu in zelo dober in hkrati tukaj potem nek ta korak nazaj na sam
pojem patriotizma. In sicer patriotizem, ne, se ga skuša na nek način, ne, kar mene zanima in ostaja, ne, poleg tega, kaj je Darko rekel, francoski prostor, Heidegger, kontinentalna filozofija in razmerje do patriotizma, ne, za neko razširjeno ali pa drugo izdajo tega handbooka, čez par let, je ta razsežnost, ki sicer je prisotna v tej izdaji, to se pravi ustavnega, kozmopolitskega, kritičnega, liberalnega patriotizma, kakšno funkcijo opravljajo vsi ti patriotizmi. Ne? Ali torej pristanemo na to, da je patriotizem na sebi, to se pravi, nevaren in ga moramo cepiti z neko kritičnostjo, z neko ustavnostjo, da ga zamejimo, ne, z neko, ne, z nekim liberalnim okvirom, z nekim multikulturnim okvirom, ne, z nekim kozmopolitskim okvirom. Ne. Jaz mislim, da to ostaja še precej nedorečeno. Ne. To se pravi vse to, ne, čeprav imamo, ne, veliko napisanega o ustavnem, kozmopolitskem, kritičnem, liberalnem patriotizmu, ne, narava tega razmerja in status patriotizma, ne, to se pravi, ali torej, ne, patriotizem brez teh dodatkov, ne, je na sebi nekaj tveganega. Ne. Zdaj, je to nekaj zastarelega, je to zdaj nekaj pokvarjenega, nekaj nevarnega, ne, je spet drugo vprašanje. Tako da tukaj mislim, da se odpira cela vrsta nekih, ne, dodatnih vprašanj. Tudi recimo vprašanje pri, kar je bilo govora, tako pri Zdenku in kot potem pri dr. Danici Finkhafner in kar je tudi Darko Pol s Fichtejem opozoril, ne, to spet, ne, kot tem očetom, ne, nemškega nacionalizma, samo razmerje nacionalizma in patriotizma. Jo, kakšno je to razmerje? Ne? Kdo ima tukaj primat? Kateri je primaren pojem? Ne? Kateri je sekundaren? Ne? Ali je nujno razmerje, ne, tako kot sem jaz prej uporabil to prispodobo, nekega zlobnega dvojčka, ne, da je patriotizem, ne, nekaj pozitivnega, ne? George Orwell nekje piše, ne, da je patriotizem nekaj pozitivnega, nacionalizem pa ne. Ne? Da je pa nacionalizem neka izrojena zadeva. Ne? Ne? To se pravi, ne? In tudi potem status nacionalizma. A gre tukaj za neko degenerirano obliko, ne? Neke navezanosti, ne? In je patriotizem po naravi nekaj dobrega in tako naprej. Ne? Tako da tukaj mislim, da je še veliko prostora za to, da se ta zadeva na nek način pelje naprej. Ne? Tako da toliko z moje strani. Ja, hvala, Mitja. To se pravi, se pelje naprej in bomo lahko čez leto, dve ali čez pet priredili nek podoben pogovor, ne? V drugem delu. Zdenko, kaj bi ti še dodal? Zdaj s temi dodatnimi osvetlitvami seveda so se odprla še cel kup novih vprašanj, seveda. Ne? Zdaj tist, kaj bi sam takole nasploh rekel, da tudi nekateri avtori, ki sem jih sam omenjal, ne, ponavadi štejo med tako imenovane komunitarce, ne, ki zagovarjajo proti, recimo temu klasičnim liberalcem v političnem smislu, ne, niti ne v ekonomsko neoliberalnem ali kaj podobnega, ampak recimo, ne vem, te stvari. Ena tipična, taka zelo znana, velika polemika, povezana z temo patriotizma, je seveda polemika okrog tega znanega predavanja, ki pol v številnih knjigah bil ponatisnjen od McIntyre, no? Ali je patriotizem vrednota. No? Oziroma Vrlina, pardon, Vrlina. No? In tu se je pokazalo, da po eni strani seveda on zagovarja, da pač ni možno biti moralna oseba brez družbe, ne, brez nekega te skupnosti, ne, in tako naprej, ampak so bile potem utemeljene kritike nekega takega pristopa, če to povežeš s patriotizmom, ne, ker da pridobivaš neke te moralne značajske lastnosti in vrednote, ni nujno, da si vezan na domovino v smislu patrije, ne, ampak je to lahko kot mnogi kritiki opozarjajo, ne vem, družina, šola, cerkev, kdorkoli že, no, skratka, tam ponavadi to pridobivaš, ne kar tako v temu, kar se reče domovina v smislu neke države, neke širše te skupnosti. Ne. To je en,
ena takšnih, ampak to spet ena zelo široka, tema in zelo zanimive diskusije okrog tega, no, to, kar samo omenim. Tist, kar bi bilo zanimivo, po mojem, pa ne poznam natančno, tu bi bilo v nekem daljšem pogovoru zelo zanimivo slišati. Precej sem pač probiral teh analiz, ki so vezane na razlikovanje ali pa na enačenje patriotizma in nacionalizma. No. Veliko manj s populizmom. No. Pa tu, konkretno, ko ste omenjali, aj populizem vezan na koncept, če sem prav razumel, demosa ali laosa, iz česa, recimo, ne vem, Franci izpeljujejo celoten koncept laičnosti in tako naprej. To bi bilo nek tak dodatno vprašanje, ki meni ni jasno, na kateri koncepciji, recimo, ali pa s katerim pojmem je lažje razumeti, recimo, populizem kot nekaj, če prav razumem, nekaj, kaj kljub semu se razlikuje od nacionalizma, če to zdaj primerjamo v odnosu do patriotizma samo, ne mislim zdaj, ne sploh o tem. To se mi zdi, da bilo neka zanimiva tema za nadaljne preučevanje. Drugače, seveda, treba je kontekstualizirati, ne, in seveda se popolnoma strinjam razprave ali pa to, kak se imenuje liberalec ali kaj v ZDA ali pa nekaj v evropskem okolju je različno, ampak to, kar se da v nekem smislu pokazati obratno, to po mojem, no, vse tako se mi dozdeva, da se nekatere stvari pa prenašajo v Evropo, recimo v Slovenijo, na primer, ali pa tudi širše, ponovat se reče, to, kar se je zgodilo v ZDA, se bo čez nekaj let še kje drugje, kar se bo prineslo, in nekaj tipičnega, jaz sam še nisem opazil, na primer, no, ampak morda nisem tako natančno gledal ali pa ne gledam tako pogosto. Ampak pred parmi dnevi sem prvič videl nogometno reprezentanco Slovenije, takole, kot Hrvati, z desnico na srcu. To se mi zdi nek tak simbolni znak, ki ga prej nisem opazil. To je eno. Drugo, da se prenaša tudi verjetno preko tega, da nekatere politične strukture v Sloveniji pač so šolane preko republikancev ameriških in podobno. Ne? In morda je nek vpliv tudi bil v tem, da se je začelo poudarjati, kako v slovenskih šolah ni zastav, pa morajo stalno slovenske zastave, no? In tako naprej. No? Kar je spet nekaj dvorezen meč, tako lahko rečem. Ne? Po eni strani z obešenjem zastave poudariš neko izjemnost dogodka ali pa dneva ali kaj tazga, ko to postane vsakodnevna zadeva, nihče zastave niti ne opazi več, no, recimo. To je en vidik, drugi je to, kak se je pa v ZDA ne, pojavljalo. Ne. Tam je še ena stopnja dalje, ne. Pozdrav zastavi. Ne. In je to bilo potem, če se nekaj spremenilo, celo obravnavano na Vrhovnem sodišču v tem smislu, da ima posameznik pravico, da ne pozdravi zastave v razredu, ne, v šoli, ko začne pouk in podobne stvari. Deloma se mi zdi, da se nekatere stvari, tudi povezane s različnimi vidiki patriotizma, prenašajo v Slovenijo. Ne, in naenkrat začneš nekaj opažati, kar prej ni bilo. Ne,